Lep pozdrav, da povemo še nekaj o magnetni sili na vodnik. Zapišimo naslov magnetna sila na vodnik. Po vodniku seveda mora teči električni tok. Če tok ne teče, te sile na vodnik ni. Enako kot smo pri magnetni sili na nabit delec zapisali, lahko tudi tukaj zapišemo. Magnetna sila na vodnik je enaka, torej velikost lahko izračunamo tako, da tok I, ne, v amperih pomnožimo z dolžino vodnika, torej metri, krat magnetno polje. Ker se tukaj skriva, torej magnetno polje v teslih, tesla volt sekunda na kvadratni meter, ker se tukaj skriva enako vektorski produkt, ki ga ne poznamo, potrebujemo zopet pravilo desne roke, torej pravilo desne roke. In kako gre? Smo že navajali od sile za prisili znan na elektrene delce. Imamo torej palec, ki kaže v smeri toka, kazalec kaže v smeri magnetnega polja, sredinec pa silo, pa pravokotni morajo biti prsti med seboj. Torej to pravilo, to je enako pravilo kot na pozitivni elektren delec. Ne? Enako pravilo se uporablja, razen da zdaj palec usmerimo v smeri tok. Pa gremo pogledat naslednji primer. Recimo imamo en vodnik, po katerem teče električni tok. Takole izven, k nam pravokotno izven lista. In ta naj se nahaja v magnetnem polju, ki kaže takole dol, kam kaže na njega sila. Torej palec smeri toka, kazalec smeri magnetnega polja, sredinec kaže v desno. Torej na njega deluje magnetna sila v desno. Pravokotno je na magnetno polje. Torej vse v skladu s pravilom desne roke. Naj vas še spomnim iz te enačbe, torej povezuje njutne, ne, sila je v njutni, njutni je amper krat meter krat tesla. Ne. Torej njutn z torej teslo njutn je amper meter krat volt krat sekunda, minus meter na kvadrat. Ne? Torej, če bi zdaj uredili desno stran, amper krat volt krat sekunda, volt minus meter, torej, da še enote pogledamo, da ne bo koga skrbelo, kaj se z enotami. Ne? I krat U je zgoraj, ne? Je moč, so vati, vati krat sekunde, je torej džul. Je zgoraj, spodaj, torej to je v osnovnih enotah, ampak lahko rečemo zgoraj, napišemo joule, ker tok krat napetost je moč, moč krat čas je pa joule. Torej, joule so pa newton krat meter, ne, enote. Tako, in dobimo newton, torej tudi enote štimajo. Še nekaj, ne, če bi recimo, če imamo nek delec, ne, pozitivn delec, vračam se na prejšnjo poglavje, pač da malo pogledamo tudi to. Če torej giba se v, takole v smeri magnetnega polja, če sta v pa v sporedna, lahko takrat uporabimo pravilo desne roke, tu bi samo pač v bil napisan, ne? Na mesto i-ja. Ne, ne moramo, zakaj ne? Zaradi tega, tudi tu je enako, ne, če bi bil usmerjen tok v smeri magnetnega polja. Ne.
ne bi mogli previljati desne roke, zato ker ne moramo, ker moramo vedno pravokotno med seboj držati prste. Ne, ne moramo. Ne? Torej je v tem primeru magnetna sila enaka nič newtonov. Kaj pa, če bi bila ta hitrost usmerjena nekje takole gor? Ja, v tem primeru pa upoštevamo vedno pač pravokotno komponento, torej to komponento te sile tu gor. Ne? Torej vedno F pravokotna, ne? Teda, ne F pravokotna, torej V pravokotna. Ne? Torej V pravokotna. Ne? Teda, pri tem se treba zavedati, ne, da je tukaj dejansko pravokotna komponenta. Ne? Zdaj, v bistvu se tu nanaša na dolžino. Ne? Tista, ki je pravokotna na enako, če se vrnem mogoče na prejšnjo snov, prejšnje ure, lahko si nekje zabeležite, ne? Enako tudi tu v pravokotne, pač tisto, ki je pomembno, ampak tega običajno pač not ne rabite pisati, ampak da se zavedate, da je to to. Zraven tega še pa imamo torej tu definicijo magnetnega polja, ne? Če izrazimo z enačbo ena, sila omejena s tokom krat z dolžino, ne, torej eno teslo povzroča, torej je takrat, kadar recimo imaš dva vodnika, ne, in med njima deluje zaradi magnetne sile, torej sila en newton, pri sili en newton, enem amperu in enem metru, ne, dobimo eno teslo, ne. Tako, torej rabimo dva metrska vodnika. Gremo pogledat, torej med njima je razdalja d. In zdaj si izberemo enega ali pa drugega, vseeno, ker po tretjem Newtonovem zakonu, če na enega zračunamo, ne, potem je na drugega torej sila obratno, pač nasprotno, enaka. Pa gremo na prvega, ne, po prvem teče tok I1, in se nahaja v magnetnem polju drugega vodnika. Torej magnetno polje drugega vodnika, ki ga določimo palec ven iz torej lista, listi, prsti moji so krožni, tako, ne, torej kot če se spomnite začetne snovi, torej elektromagnetizem, ne, torej tako krožno je magnetno polje, ne, smer mojih prstov, ne, kaže magnetno polje, smer magnetnega polja. Torej tukaj, ne, na tem mestu magnetno polje kaže dol, B2, ne, kaže dol, brez te strešice gor. Tako, torej lahko že ugotovimo smer. Palec meri toka ven, dol je kazalec, torej sila kaže tja. In na drugega povsem enako, ne, torej vodnika se privlačita, če kaže v isto smer tok, če teče v isto smer v obeh tok, sicer bi se odbijal. Tako. Torej, to je smer. In kako bi zdaj izgledala sila med dvema vodnikoma, recimo sila na prvi vodnik, ki je torej I1 krat L1 krat B2, ne, ker vedno moramo drugega vzeti. Torej, sila na prvega, ne, je I1 krat L1, kaj pa B2, B2 pa znamo zapisati, recimo namesto D-ja pišemo R. Je indukcijska konstanta krat I2, ne, bom tako I je pisal, ne, volumeno z 2 pi R, ne, magnetno polje v tej točki. Torej, F sila med vodnikoma, ne, je 2 pi R spodaj, zgoraj pa imamo minič krat L1 krat I1 krat I2. Zdaj tega ne rabite vedeti na pamet, ampak vseeno se včasih pač pojavi nekje, ne, ta enačba, lahko rečemo, torej dve, enačba dve. In na ta način lahko pač, če vstavimo noter silo računa, ampak imejte to logiko tukaj zgoraj, ne, vedno od drugega magnetno polje. Enako kot pri električnem polju, vedno od drugega električno polje, ne. Še razlika med
magnetnim in električnim poljem, kakor je, recimo, če se delec giblje v električnem polju, recimo imamo električno polje, ki kaže dol, za maso, pa mislim, torej gravitacijo bomo zanemarili, ne? Imamo nek pozitiven delec in če se giblje v tej smeri, v električnem polju, potem imamo v bistvu vodoravni med. Vodoravni med. Namesto težnega pospeška, tukaj imamo pač pospešek zaradi električnega polja. Sila, ne, rezultanta sil je E krat E, ne, je masa krat pospešek, drugi Newtonov zakon, torej A je E krat E, olomeno z M. Veljajo enačbe za vodoravni med, razen namesto G je vzamemo A, ki ga tu poračunamo. Drugače je v magnetnem polju, pa smo rekli, da delci krožijo, tisto pa ne bi pač ponavljali, ne? Tako. Dobili boste za reševati naloge, lepo se, mejte.